Pozdravljeni! Večno vprašanje biti ali ne biti te dni postaja še bolj aktualno. Ob številnih spremembah, ki jih napoveduje naša država, človek kar težko ostaja optimističen, pa tudi realizem postaja skorajda nemogoč. Mogoče pa je moderno, da korakamo negotovo. No pa vse mi danes ne bomo čisto moderni, ponujamo vam namreč zagotovljene minute informativnih novičk. Danes v univerzi. Kako v nemškem jeziku pozdraviti pomlad? Kljub krizi podjetništvo cveti. Hokej malo drugače. Še se najdejo taki, ki pomagajo. Začenjamo z učenjem nemškega jezika. Mariborski študenti germanistike so se namreč družili z najmlajšimi, željnimi znanja in osvajanja novega jezika. Sprechen wir also Deutsch. Da otroci in učenje tujega jezika gredo še kako skupaj, dokazujejo na Zvezi prijateljev mladine v Mariboru, kjer skupaj študenti germanistike najmlajše učijo nemškega jezika. Pa da ne bo pomote, ne gre za tipično osvajanje tujega jezika, temveč za nekoliko drugačen pristop. Predvsem je bistveno to, da uporabljamo metodo CLIL, to je angleška kratica, ki pomeni Content and Language Integrated Learning. Pomeni pa v bistvu, da se jezika ne učimo eksplicitno, torej da bi ponavljali, se učili pesmice, ponavljali besede, ampak da počnemo neke druge stvari in da je jezik medij pouka in da se ob enem jezika učimo. S tem se učenje približuje. Najbliže je temu, kot smo se učili prvega jezika kot majhni, ko smo odraščali, se pravi naravnemu načinu učenja. In ta metoda velja za najbolj uspešno od metod učenja tujih jezikov. Otroci imajo to radi, ker se ne učijo, ampak počnejo neke zanimive stvari. In zanimivih stvari na ta dan resnično ni manjkalo. Skupaj z otroci smo stopili pomladi naproti in se naučili nemškega jezika. Hanna, tudi ti si danes prišla sem tukaj na eno tako luštno delavnico, pozdravljate pomlad. Kaj vse danes tukaj počnete? Filcamo, tukaj rožice, zdaj tam pa ne vem, ker ne vidim do tja. Naučili pa se boste tudi nemščine. Že znaš kaj nemško? Ja, veliko. Kaj pa ste danes tukaj že govorili nemškega? Nekaj sem že slišala, si morda zapomnila 2, 3 besede? Filcen, Wolle, pa nec. In kaj pomenijo? Pač filcen je filcanje, Wolle je volna, nec je pa to ta mreža. Sicer pa vidim, da že sama znaš nekaj nemščine. Zakaj pa si vseeno prišla sem na delavnico? Kaj je tisto tukaj, kar bo danes najbolj zanimivo? Filcanje. Pa da vidim, kaj si že naredila lepega. Kaj boste ustvarjali? Srečali smo tukaj danes pomlad, pa poletje, pa jesen, pa zimo. Pa če sem prav razumela, za njih ustvarjate nakit. Ti boš torej ustvarila kaj? Tako rožo. Samo da bo pač imela moja malo drugačna barva, zaradi tega, ker bo tako pol-pol, no. Pač pol zelena, pa pol bela. In katerega od letnih časov imaš pa ti najraje? Pomlad. Zakaj prav pomlad? Ja, zato ker pač tam vse cveti, samo bolj pozno pomlad, zato ker tista zgodnja je bolj tako neka deževna, pa blatna, pa taka tečna. Pač zato ker je tako vse bolj pisano. Halo. Danes tukaj na delavnici boste izrekli svoj pozdrav pomladi. Kaj boste počeli, koga boste okrasili, kaj boste izdelovali? Tukaj bomo izdelovali rožice, tam pa ne vem, kaj bomo izdelovali. Sicer pa, glede na to, da že govoriš nemščino, je nemščina težek jezik, se ga je težko naučiti? Ne ravno, samo težje od angleščine se mi zdi, da je. Danes pa so tukaj z vami pomlad, poletje, jesen in zima. 4 učiteljice, ki vas bodo naučili nemškega jezika. Kateri od letnih časov tukaj pa je tebi najbolj všeč? Meni je najbolj všeč zima. Zakaj pa prav zima? Ker je tam božič in ker je tam sneg. Slišala pa sem že, da ste nekaj že govorili v nemškem jeziku. Morda beseda, 2, ki si se jih danes tukaj že naučila, ki jih prej še nisi poznala?
Prej sem pravzaprav že te besede poznala. Male vsevedneže, ki so v nemškem jeziku bolj ali manj domači, so poučevalne študentke germanistike, vsaka oblečena v drug letni čas. Pogovorili smo se s pomladjo. Pričakovanja so visoka, da bo vse lepo uspelo, da bodo vsi sodelovali, da se bomo zabavali, to je glavno, in da bo nemščina potekala tekoče za vse nas, koliko pa pač šlo. Ali je omenila, da v bistvu cel čas govorite v nemškem jeziku? Kako zahtevno je potem torej recimo otroku, ki še ni usvojil nemškega jezika, ga šele osvaja, ta jezik približati, na kak način v bistvu jih tem času, kar se družite, naučite tega, kar morajo vedeti? Torej, kot ste rekli, se pogovarjamo tukaj samo v nemščini. Nekateri otroci včasih pogledajo in ne vedo, si mislijo, res ne bo niti ene besede v slovenskem jeziku. In ja, vse je v nemškem jeziku, približujemo ga pa tako, da je pravzaprav to nezavedno čist. Otroci sodelujejo in pokažemo, v bistvu to je na praktični ravni. Naučijo se nejezikovnih vsebin kot tujega jezika, nezavedno, čist na praktični. Sicer nekako študijski vsak dan na ta način lahko tudi pretrgaš. Je pomembno, da svoje znanje obnavljaš tudi na tak način in nekako svoj študij mogoče na ta način tudi popestriš? Ja, seveda je pomembno in je pravzaprav ful fajn, da lahko sploh pridemo do česa takšnega, da imamo takšne delavnice, ker vsak ne more priti do tega. Zanimivo je, popestrimo si, tudi sami si pomagamo, drugim pomagamo, otroke naučimo tujega jezika. Pomembno je, da se mladi učijo tako, da nekaj pokažejo še mlajšim. S tem si seveda študenti pridobivajo dragocene izkušnje, ki so lahko potem tudi eden izmed faktorjev blažje zaposlitvi, da že imaš nekaj pojem, kako tisto, kar se naučiš na fakulteti, tudi preneseš potem v prakso, v svoje delovno okolje in da v bistvu tudi te izkušnje ne moreš pridobiti pri študijskem delu tako konkretnih, ne? In zato je vsaka taka zadeva dobrodošla. Letni časi so tako s pomočjo otrok dobili nov nakit, otroci pa so se naučili nemškega jezika. Podim, letos že 32. Podjetniška konferenca, na kateri je sodelovalo več kot 50 domačih in tujih strokovnjakov, ki so ugotovili, da podjetništvo kljub krizi še ni zamrlo. V Sloveniji vsako leto nastane skoraj 120 mladih start-up podjetij, ali redkim uspe prodreti na tuje trge. Matevž Klajnšek je eden redkih mladih podjetnikov, ki mu je uspelo. Podjetje, ki se ukvarja z mobilnim oglaševanjem, je pred 6 leti ustanovil v ameriškem Delawareu. Danes zaposluje 40 ljudi. Začetni kapital je pridobil od slovenskega in 2 ameriških skladov. Mi smo začeli tako, kot vsako spodobno podjetje mora začeti, to pomeni z lastno investicijo. Dobili smo pač neke angel investorje, se pravi pač friends and family, ampak glavna investicija je vedno pač lastna investicija, se pravi lastno delo, lastna volja do tega, da nekaj narediš. Ne? In dobro, s tem smo delali recimo nekaj 3 leta, ne? In potem, ko smo imeli že neke rezultate, ko smo imeli že neko zelo zanimivo zgodbo, takrat smo potem pač dobili najprej investicijo od slovenskega sklada RSG, eno leto kasneje še od 2 ameriških skladov. Ampak najpomembnejša stvar tukaj pač ni pridobivanje samega denarja, ampak je pač ustvarjanje neke uspešne, zanimive zgodbe. Ne? In pač investicija lastnega dela, lastne volje, lastne vztrajnosti, lastne ljubezni do tega, kar delaš. Pri Slovenskem podjetniškem skladu so lani za mlada inovativna podjetja namenili 4 milijone evrov. Pomagajo tudi z garancijami za kredite. Tako da na ta način poskušamo podjetniškemu sektorju, malim in srednjim velikim podjetjem pomagati seveda pri najemanju bančnih kreditov. Večina bank sodeluje pri tej naši shemi in povpraševanje je veliko. Od leta 2008 naprej, ko so se zadeve začele, se je tudi višina oziroma število izdanih garancij povečalo za 500%. Tako da mi smo do zdaj 1400 podjetjem že pomagali, samo lani 400 podjetjem. V bankah so s krediti za mlada podjetja precej zadržani. Pri Novi kreditni banki Maribor so lani pomagali le 10 tovrstnim podjetjem. Želimo oceniti njihovo idejo, želimo oceniti, ali je ta ideja tista, ki bo v prihodnosti
prinesla tisto dodano vrednost in omogoča podjetju tudi vračilo teh kreditnih sredstev. Slovenija ne omogoča fleksibilnega zaposlovanja, davki so previsoki, pravi Klajnšek. V Sloveniji se v resnici ne splača imeti dobre plače. In jaz želim pametni ljudi zelo dobro plačati, ampak imam neko težavo s tem, ker v resnici mi davčna politika ne omogoča neke stimulativnega nagrajevanja. Tako da, če bi uredili te dve zadevi, bi bilo to precej več kot kakršnakoli podpora, subvencije, karkoli takega. V Sloveniji kljub temu vsako leto nastane približno 120 novih podjetij. Polovici bodo letos s posebnim mentorskim programom pomagali tudi v ljubljanskem tehnološkem centru. Pred skorajšnjim prvenstvom hokeja na ledu je Fakulteta za elektrotehniko v Ljubljani organizirala projekt z robotom do vstopnice, v okviru katerega so podelili več kot 500 vstopnic za ogled svetovnega prvenstva. Zaključni turnir pa je potekal na petek 13. v avli fakultete. Robotsko igranje hokeja. Izum študentov Fakultete za elektrotehniko v Ljubljani. Igralec v rokah drži in premika vrh robota, podobnega igralni palici, in tako vodi igralca na monitorju. In ker sta robot in grafika sinhronizirana, igralec igro vidi in čuti. Posebnost robota je, da nam daje povratno informacijo. Se pravi, ko mi zadanemo ali bando ali plošček, mi to čutimo. Se pravi, se dobija povratno informacijo in ne moramo izvajati gibov, ki jih tudi dejansko v praksi ne bi mogla. Zato je ta igra veliko bolj realistična, tudi zanimiva je, ker je narejena v virtualni resničnosti in princip je dati gol nasprotniku, kot ste rekli, in ne ga dobiti. Zdaj, hitrejka plošča gre, seveda teže se nasprotniku brani. Tako da mogoče je ta taktika, ki se najbolj odnese, hitri refleksi in to je to. Atraktivna, usklajena in realistična igra tako zagotavlja obilo zabave, s katero se je poigralo več kot 750 dijakov, študentov in drugih. Finale je doživela prav na petek 13. ko so se najboljši borili za vstopnice za svetovno hokejsko prvenstvo. Motivacija po zmagi je bila tako še večja. Gregor, tudi ti si danes eden izmed tekmovalcev tukaj v robu hokeja. Kaj v bistvu se sploh dogaja? Kaj počnete? Na kak način tekmujete? Tekmujemo tako, da imamo turnir 1 na 1, mislim, da jih je 16 tekmovalcev bo in fora je, da zmagaš. Imaš pa 2 gola, 1 plošček in plošček probaš poriniti v gol. Kako v bistvu celotna zadeva funkcionira? Kaj moraš znati, kaj moraš obvladati, da v bistvu lahko prideš do tistega glavnega finalnega kroga? Obvladati verjetno ne rabiš nič od posebej začetka nič. Vse, kar rabiš, je par ročnih spretnosti. Zato, ker imamo tukaj robotsko roko in ta robotska roka ti v bistvu prenese vsak tvoj gib, ki ga narediš v resničnem življenju, v bistvu v virtualni premik. In kakor lahko opazite, se plošček premika levo, desno, a pa naprej nazaj, odvisno, kako premakneš. Če recimo vzamemo za primerjavo čisto navadno računalniško miško, s katero bi načeloma tudi lahko to igral, koliko težje ali pa lažje je igrati s to vrstno robotsko roko? Tako je, glede na to, da še nisi navajen, je to težje definitivno, ne. Ampak verjetno glede na to, da je bolj naraven gib kot miška, ki delaš sam naprej pa nazaj, mislim, da po kakšnem param tednov uporabe, mislim, da je to lažje. Tvoja tehnika, zmagovalna tehnika danes torej bo kaj? Dati gol pa ga ne dobiti. Sicer pa oboževalec hokeja, je tudi to bil razlog, da si se danes tukaj udeležil ali pa zgolj tista tehnična zanimivost same zadeve? Tehnična zanimivost pa glede na to, da se vsaj nekaj dogaja na fakulteti, pa ga prideš sprobati, glede na to, da ne vem, iščeš tudi obštudijske dejavnosti, da se zabavajo na faksu. Skupaj s Hokejsko zvezo Slovenije so se torej podali novim zmagam naproti. Najboljši pa so v času svetovnega prvenstva virtualni hokej na računalnikih zamenjali za najboljše sedeže v ledni dvorani in skupaj s preostalimi navijači navijali za slovenske rise. Da so nekateri še solidarni, je v preteklem tednu dokazalo nekaj mariborskih študentov. V okviru čistilne akcije so pridno zavihali rokave in ostarelim pomagali urediti okolico njihovih domov. S
Spomladanska čistilna akcija študentske organizacije Univerze v Mariboru v sodelovanju s Centrom za pomoč na domu Maribor je združila ekipo 4 fantov in pomagala 3 občanom, ki sami ne zmorejo več opraviti vseh spomladanskih opravil. Tako so pokosili travo, okopali vrtove ter porezali veje z grmovja in dreves. Mislim, da pomoč potrebujejo. Vse ste sami videli, da so starejši, da štihanje vrta, košenje trave je to za njih kar velik napor. Za nas mlade pa to malce tak, da z veseljem pomagamo. Pomoč je pri starejših, ki vrtnih opravil sami ne zmorejo, zelo dobrodošla. So zelo prijazni, da pridejo mi vsako leto spomladi in jeseni pomagati pri teh vrtnih opravilih z ozirom na mojega invalidnega moža. In lahko rečem samo hvala, hvala in hvala. Študentje se kljub obveznostim, ki jih je proti koncu študijskega leta vse več, z veseljem odzovejo. Po eni strani je pač motivirati jih težko, ampak se javijo prostovoljci, ki so pač pripravljeni pomagati. Tako da zaenkrat še nimamo nobenih težav. Danes sem drugič, prvič sem bil že na zimskem čiščenju, kjer smo starejšim občanom pomagali kidati sneg izpred domov. Že več let namreč tudi po zimi in jeseni pripravljajo podobne akcije, da starejšim olajšajo skrb za dom. Fakulteta za gradbeništvo in geodezijo se nahaja ob Jamovi cesti v neposredni bližini križišča med Tržaško, Blajvajsovo in Aškerčevo cesto. Glavno poslanstvo fakultete je izobraziti visoko usposobljene strokovnjake na področju gradbeništva, geodezije, vodarstva in komunalnega inženirstva, prostorskega načrtovanja rabe prostora ter gospodarjenja z naravnimi viri in s tem povezanimi proizvodnimi tehnologijami. Na fakulteto za gradbeništvo in geodezijo pričakujemo, da se bodo vpisali študentje z relativno dobrim tehničnim predznanjem. Se pravi, da so recimo v srednji šoli imeli veselje do predmeta, kot sta matematika in fizika, ki se potem na študijskih programih, ki jih ponujamo, nadgrajujejo. Druga stvar, ki bi jo želeli, pa seveda je, da so zainteresirani, da bi radi študirali študijske programe, torej da bi vpisali študente s prvo izbiro. No, študijskih programov po bolonjski prenovi ponujamo na fakultete kar precej, se pravi, morda manj znana sta programa geofizike in stobarstva, ponujamo študijske programe klasičnega gradbeništva, okoljskega gradbeništva, geodezije in geoinformatike. Že to pove, da je ponudba široka in možnosti za zaposlitev dobre in predvsem zelo pestre. Zaposluje se lahko v državni upravi, na državnem nivoju in v občinskih službah, lahko v privatni sferi, torej v industriji, lahko odprejo samostojna podjetja. Torej možnosti kljub neki recesiji v gradbeništvu, mislim, da v naslednjih letih so vseeno zelo dobre. Posebno pozornost namenja tudi izobraževanju mladih raziskovalcev, tako z mentorskim vodenjem, kakor tudi zagotavljanjem drugih pogojev za kakovostno raziskovanje in začetne korake na njihovi raziskovalni poti. Glede na to, da je to tehnična fakulteta, ki pokriva kar marsikatero področje, da pa pričakujemo od njih, da so tudi seveda imajo nagnjene k tehniki, da so tudi ročni, spretni in glede na to, da imamo tudi študij prostorskega načrtovanja, da imajo tudi odnos do prostora. Naša knjižnica je zelo hitro rastoča, bi lahko rekli, in zelo napredna knjižnica, da imamo ustanovljen tudi repozitorij, ki je zelo dobro obiskan, čeprav deluje komaj, mislim, da 2 meseca ali pa še toliko ne. In tudi imamo spletno učilnico, kar pomeni, da lahko vsi profesori, tudi asistenti odlagamo gradiva, da imajo študentje preko fakultete dostop do vseh svetovnih baz, v katere je pač vključena cela univerza v Ljubljani. Na fakulteti se trudijo študentom ponuditi čim več praktičnega znanja, da bi le-te bili po končanem študiju pripravljeni na reševanje vsakodnevnih problemov. Laboratorijskim vajam dajemo velik poudarek, ker nam je jasno, da se študentje največ naučijo, če stvari sami počnejo. No, laboratorijske vaje se veliko izvajajo v računalniških učilnicah, potem tudi nekaj na terenu, nekaj pa v klasičnih učilnicah, kjer se spoznavajo z gradbenimi materiali. Na študente sem ponosen, kadar dobro opravijo svoje delo, pa ne gre tukaj za seminarsko nalogo, za laboratorijsko vajo, za izpit ali pa za diplomsko nalogo. Poleg tega sem ponosen na študente, oziroma sem vesel, če vidim, da študenti samostojno razmišljajo, če znajo povezovati znanja, različna znanja in če so pri tem ustvarjalni. No, vesel sem tudi, ko vidim, da bivši študentje z zadovoljstvom opravljajo svoje delo. Zelo dobro je poskrbljeno tudi za obštudijske dejavnosti.
Ogromno športov je in ogromno stvari, ki jih lahko počnemo v našem popoldanskem in prostem času. V glavnem osebno treniram boks, omogočeno je tudi razen fitness, druge rekreativni programi, ples. Tudi preko fakultete se organizirajo razni pohodi, pa lani mislim, da je bilo celo jadranje. Tako, no, je zelo zanimivo in ogromno izbirano, ni nam dolg čas. Ja, sicer sem bil že v srednji odločen, da bom šel to študirati in moram reči, da mi je všeč fakulteta. Ponudi kar široko znanje, tako sedaj, ko pogledam na gradbišče, mi je veliko stvari jasnih, pa tudi gradbeništvo se mi je malo, ta tema se mi je nekako osvetlila in sem zadovoljen, no. Bi se verjetno še enkrat odločil za ta študij. Dragi moji, hvala, da ste bili z nami. Izogibajte se slabih novic, poiščite tiste ta dobre in obdržite vaš optimizem, vsekakor pa ostanite zvesti sami sebi in seveda oddaji Univerza. Imejte se lepo, nasvidenje.